Očistimo Slovenijo. Eko MP3. Pozdravljen, moje ime je Jure Longika. Danes bom tvoj vodič po Ljubljani. Že vnaprej se ti zahvaljujem, da si se pripravljen tako uslužno podrediti mojim navodilom. A zagotavljam ti, da tvojega zaupanja ne bom zlorabil in da bo izkušnja, ki sledi, nepozabna. Namen podviga je promocija akcije Očistimo Slovenijo 2012, ki bo 24. marca prihodnje leto. Vljudno si vabljen, da se je udeležiš. A dovolj o tem, danes te ne bom strašil z ekološkimi parolami. Danes smo tukaj, da se malo sprostimo, da spoznavamo nove ljudi in postanemo del edinstvene izkušnje. No, pa začnimo. Verjetno te zanima, ali si edini avanturist, ki se je udeležil našega eksperimenta. Pa opravimo kratek preizkus. Na moj znak skoči v zrak. 3, 4, skok! Hoho, koliko vas je? Odlično. Dajmo še enkrat. 3, 4, skok! 3, 4, skok! In zdaj preizkusiva še glasilke. Pokaži, kako se zakikirika. Nič te ne slišim. Še glasneje. Še bolj na živo. Še bolj noro. Še bolj na poskok. Ja, lej, kako to je zna. Pa zato, ker toliko Farmville špila. V podhodu bodi previden. Zadnje čase se tam dogajajo čudne stvari. Karkoli se zgodi, ne ustavljaj se. Nadaljuj pot. Kmalu bo noč čarovnic, zato lahko povadiš svojo zombi hojo. Lesen. Uporabi roke in noge. Naj se vidi, kdo ima ritem. Bajla, bajla! Rrrr, arriba! Samba! Ploščani pred Cankarjevim domom boš našel ogromno pobarvanko logotipa Ekologov brez meja. Nekje v bližini se skrivajo naši ljudje, ki te bodo opremili s kredami. Na to ti ne preostane nič drugega, kot da se spustiš na kolena in začneš packati po tleh. Priporočljivo, a ne obvezno, je barvanje znotraj črt. Prazna polja, kar sama kličejo po izpolnitvi svojega potenciala. Lahko uporabiš prazne vzorce, črte, krokce, majhne rožnate slončke, besedila, matematične formule. Skratka, najbolj bom vesel, če boš domišljiji pustil prosto pot. Pa ne pozabi svojih kred deliti tudi s sosedom. Vsekakor bosta oba vesela, če boste lahko preizkusila kakšno novo barvo. Korenine. Kakšna bujna krošnja. Pravi pragost. In tista mravlja, ki me grize. In... No.
Naš naslednji cilj je Prešernov trg. Ko prispeš tja, se postavi nekam na sredino in se pomešaj med ljudi. Zate imam še eno posebno nalogo. Daj high five, to je petko, vsakemu mimoidočemu. Si na Prešercu? Ok. Zdaj bova poskusila stvar, ki se ji reče friz. Najdi Prešernov spomenik. Ga vidiš? Zdaj pa sledi smeri njegovega pogleda na drugo stran trga. Na pročelju hiše lahko vidiš relief Primicove Julije. Zdaj pa si predstavljaj, da si v 19. stoletju. Da je tam res okno in da na njem visi Julija Primic. Imaš sceno v glavi? Zdaj pa si predstavljaj, da je ženska grda kot sam Satan. Umazani lasje, kljukast nos, dva podbratka, zametki brkov in tako dalje. Svojo reakcijo na njeno grdoto, kar se da nazorno prikaži. Zdaj jo pa zamrzni. Streisand. Prelepa pesem iz zlatih časov slovenske popevke. Vedno mi polepša dan. Dan pa boš zdaj nekomu polepšal tudi ti. Po poti čez most objemi neznanca. Ne moramo, to ne smijemo več ponavljati.